teden začne, ko te spet kaj potre in vse se zgrne na te, veš, takrat smo tukaj za te. Pozabi na skrbi, kaj bilo je v službi, šoli, se družba te že čaka, vsak pondek da prava, to je red naj šol, pa zdaj ne bo ti žol. Ker si ti bojo govori, ker se si zamudil, preko na let najčol, pa zdaj ne bom ti žal. Pa jutri bojo govori, ker se je odaj zgodil. Let najčol, let najčol, let najčol, let najčol, to je let najčol. Pa zdaj ne bo ti žal. Si ti bojo govori, vse si zamudil, preko ta let night show. Pa ne bo ti žal. Ko jutri bojo govori, vse je vdaj zgodil, to je let night show. Dober večer in pozdravljeni v še eni oddaji Late Night Show z Rokom. Moram vam povedati, da sem prejšnji teden začel verjeti, da če kjer zakon v tej državi velja, je to sigurno Murphyjev. Zakaj? Končno se lahko malo bolj sprostim, pa grem v hribe na izlet. Ali pa na morje, ali pa kamarkol. In kaj se naredi? Dež. In pomej to spomen na eno slovensko skladbico, ki sem jo slišal, ko sem bil mehen. Na okno tok tok, je dežek potrkal, na oknu pa rok je jezno posmrkal. Naj lije z neba na strehe in ceste, da nisem z testa, gotovo že veste. Je počitno dež inspiracija za veliko slovenskih sklad. Naprimer, dež naj pada, sam da ti imaš mene rada. Ko bo padal dež, boš osamljena. Naj pada zdaj dež na vam slovo, naj izjoče se ne bo. Dež je padal na naju dva, dva, ki sta se noro ljubila, kot po dežju. In še lahko bi to vam pel zelo cel večer, ampak dajmo mi rajiti naprej z oddajo, ker dež ni samo slab. Jaz naprimer zaradi tega boljše diham. Late night show. Prvi današnji gost je sicer filmski ustvarjalec, med karanteno pa se je proslavil predvsem kot voznik tovornjaka. Luka Marčetič. Živjo. Živjo. A je Marčetič ali Marčetič? Kaj je prav? Marčetič. Marčetič. Ti si eden redkih, ko je pravilno povedal iz prve. Ostali vsi narobe, ne? Ja, Marčetič je tako najbolj pogost, pa Marčetič. Se zato? Ker sem, jaz tudi, sem že jaz mislil, da sem se zmotil, veš? Pa da sem te skos narobe klical. Ne. Dej mi povej, ta tovornjak, od kje ta ideja, da zbiraš denar preko igranja računalniških iger, pa sploh, zakaj glih tovornjak? To, da v bistvu zbiraš denar prek iger, je že neka stvar uveljavljena tako v tujini in tudi počas v Sloveniji. Drugač bolj zase, kakor za druge, ampak v obstajajo eni primeri, kjer se folk dobi in pol, ne vem, 24 ur imajo neko igranje, ne vem, zbirajo za neki. In pol je to bila moja inspiracija, da bi za nekoga in da bi trajal nekaj časa. 24 ur nisem hotel, zato ker v tem primeru bi rabil več ljudi, ker pa tudi ni najbolj zdravo. Sem pa pol dal na 12 ur, hotel sem 8 mogoče, ampak sem vsem dal na 12, ker se mi je to zdaj izvedljivo. Odkot kamion pa zato, ker je na pol hec to bil.
Zato, ker se mi zdi, da ni sploh sam, igraš tako. Igranje igec, v bistvu si ti zraven cel šovner je, da si še komentiral, pa še Urša se ti zraven priklopila. Celotno zgodbo, pa še poezijo sta zraven brala. To vse je bilo v bistvu slučajno. Jaz sem sploh mislil najprej samo igrati, pa malo govoriti, kaj počnem na ekranu, ampak ful se enega folka pridružilo in ful so spraševali tako dobesedno konstantno 12 ur, tako da sem res imel material za govoriti, kaj odgovarjati. Potem pa še Urša prišla, pa sem še njo povabil, ker je bilo fajn, ker je še malo bilo drugače po enem sajtu. Sploh pa ta poezija, pa to, to mi je bil genijalen detalj, ko se je najavila na četu, pa je malo spraševala o tem, pa smo pa kar to začeli gledati. Tako da se mi zdi, da smo mogoče, ko dobim idejo za nek koncept, bom probil sfurati. Jaz sem te opisal kot filmskega ustvarjalca, zato ker nisi sam režiser ali pa scenarist, pa nisi sam na enem mediju, ti si vse posod. Kako je bilo preiditi iz vloganja v film, v serijo, kje so ti te razlike, kaj se ti najbolj zdi, da je izkupnega? Odvedno me je zanimal film kot tak, ampak nisem znal to delati, zato ker je to ena široka stvar, režija, montaža, igranje, vse živo. Tako da sem začel z majhnimi koraki in to je bil vlog. Ko me v bistvu zdaj ta situacija spomnila to, ko sedim pa gledam v webcam in se pogovarjam s kamero. Tako da na ta način sem se malo spoznal sploh s kamero in probil biti čim bolj naraven. Od tot pol nekako izkušnja za neko igro oziroma to, da sem lahko bil jaz pred kamero in ne, da sem se nekaj forsiral ali kar ko. In tudi, da sploh na filmu ali pa seriji to zgleda naravno, jaz ne vem, pravijo, da je to rata, tako da bom rekel, da mi je vreden rata. Ampak to je s pomočjo tega, se misli, najbolj s pomočjo tega. Pol pa iz vlogov sploh tudi sem spoznal neke ljudi, ko sem se udeležil kakšne delavnice filmske, kaj tazga, pa sem spoznal nekoga, in pol prek mreženja sem spoznal vse več ljudi in spet korak po korak, dajmo posneti 5 minut, dajmo zdaj 8, dajmo 10, 15, zdaj sem na 25. No, pa tudi film je bil vmes in verjetno bo še kakšen kdaj. Ampak ja, vedno so me te multimediji zanimali, torej vsa področja. Zato sem tudi vse sprobal in zato sem tudi povsod. Zato, ker me dejansko vse to zanima, kar je tudi malo problematično. Zato, ker nisem profesionalc za eno stvar, ampak sem tako bolj kakor Azizma serijo, Master of None. Poprečen v vsem, ne pa profesionalc v eni zadevi. Tako si jaz to rečem. Ni res. No, hvala. Briljanten v vsem. Zdaj med karanteno si imel sigurno priložnost pogledati milijon filmov. Pa ti si že objavljal konc leta, kateri so bili top filmi ti. Ja. Ene, dva, mislim, 10 top si jih dal. Jaz sem dva, ali enega mi uspel pogledati, ostalo še ne. Imaš kazga, ki bi ga zdaj izpostavil med karanteno, da je kar kaj tazga, da te je zares. Ja, enega, ko sem pozabil, vedno, ko sem ta priporočila dajo ven, sem vedno enega pozabil in tega ne bom. Pa mi je vrhunski, mogoče drugi najboljši. In sicer Honeyland, makedonski dokumentarc, ki je bil nominiran za 2 Oscarja. To bi absolutno priporočil in je na voljo. Tako da definitivno ne samo zato, ker... Po čem se pa gre? O eni starejši ženski, ki živi v Makedoniji in nekje čist v nekih puščavah, ne vem kje, in v bistvu ima čebele, čebelnjak. In s tem se preživlja in živi sama z mamo, ki je bolana.
in poljo je filmska ekipa malo spremljala. Ampak, tako kot jo je spremljala, tok vse bolj zanimive stvari so se začele dogajati. Dejansko, ni tako scripted. In potem pridajo eni sosedi iz Turčije in se potem zakomplicirajo stvari. In je dejansko en dokumentarc, ki je skor, v bistvu, kakor da bi gledal neki igrani film z neko nevredno zgodbo, sam da je resnično. In jaz sem bil čist paf na koncu. Honeyland. Ja, Honeyland, ja. Evo, še en na watchlist. Kaj pa je sploh naslednjo? Zdaj na zadnje je bilo, dvoje smo na zadnje lahko videli tvojega po televiziji, pa zdaj tega ne bo več, se pripravlja kaj novega? Zdaj pišem neke koncepte in mogoče tudi že kakšne scenarije, tako da imam več idej za projekte, ampak ne vem pa, ker je teh bo šel naprej. Za eno sem že imel potrebno, sam zaradi virusa se vse skupaj ostalo, tako da zdaj tudi v bistvu, če pomislim, me ta ideja več ne zanima, ampak bi spet nekaj drugega probal se zmisliti. Ne vem pa, kdaj se bo vse začel to nadaljevati s temi produkcijami, pa to pa cel ta filmski svet, a bo zdaj kriza, a se zdaj ne bo snemal, ne vem. Upam, da se bo, da bom lahko preživel. Drugač pa imam še ene ideje, backup ideje, tako v smislu, da bi res jaz probal nekaj sam narediti celovečernega, pa pol v bistvu tudi prodati na netu kot nek film, čist samostojno narejen. Za neko čist... Da bi ti in igral in režiral in snemal in vse. Tak, one man band. Ja, tako na pol dokumentarno v bistvu, ja. Ja, ja. Ampak vse en skriptano čist. Mislim, tak nek koncept že imam, tako da to sam moram probati sfurati. Mogoče bo to ta naslednja stvar. Evo. Bomo videli. Maš to. Jaz kome čakam, da to vidim. Hvala lepa. Hvala. Kaj pa, what day is it? To je bil tudi tvoj kratek film, a ne? Ja, to je čist nova stvar, ja. To je Corona Film Festival prvi. Itak. In tako kot... A pričakuješ še drugega? Ja, sej to. Tako kot organizatori upamo, da bo edini. Sem naredil festival in je bil prost vstop za cel svet. In jaz ten cajt sem to ignoriral, dokler tako ni prihajal deadline vse bliže, pa sem si rekel, shit, mogoče bi pa lahko kaj probil. In sem posnel nekaj in zmontiral v enem tednu in sem to prijavil in pol sem videl, sem dobil mail, da sem prišel not v uraden program, kar me je čisto šokiralo, zato ker je so prišli filmi tako iz celega sveta, 70 držav, 1270 filmov in moj je prišel med 35, kar se mi zdi čist noro. Zdaj počakamo na rezultate, ker žirija bo zbrala en film, potem pa še žirija enega, tako da lej, bomo videli, kaj bo. Jaz zelo dvomim, da bom dolgo kar kol, ampak že to, da se mi zdi. Upanje umre zadnjo, ne? Zadnjo. Ja, tako, tako. So me že presenetile stvari v lajfu, tako da lej, nočem silno, nočem ful upat na to, da ne bom razočaran, tako da nas skrivaj upam, da bo neki, ampak po drugi strani pa, lej, tudi to mi je dober. Konc koncev mi je pa tudi hudo, da sem naredil nekaj kratek film, kar mislim že... V enem tednu, tudi to je nekaj, ne? Da se umiš. Pa lahko še kam prijavim celo, tako da lej. Meni je cool, v vsakem primeru. A ti vse delaš tako došto v zadnjem trenutku, ali je bil to sam ta film? Moram priznati, da delam v zadnjem trenutku. Ja, jaz sem en onih, ki imajo tak en dolg deadline, pol sem pa ležeren, pol prihaja vse bližje, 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 pol začnem švicati in pol že, ko voda teče v grlu, takrat začnem napolno delati. Evo, je pa sem tako malo. Potem ti bo tale improvizacija zdaj le čist super. Ja, ja, I guess. Ja, no, ne vem, upam. Torej, v prejšnji oddaji je dal Nik Škrlec nalogo,
za prvega gosta naslednje oddaje, se pravi te oddaje. In sicer, čakaj, zdaj ti moram pa prebrati. Odrecitiraj en del poezije, ki jo znaš na pamet. Shit! Če ne znaš, si izmisli en del znane poezije in si delaj, da jo znaš na pamet. Ej, prav vedel sem. Vedel sem, da bo to naloga, starije. Vedel sem. Imaš dobre te čute, izostrene, neko. Vidiš v prihodnost. Vedel sem, pa se vse nisem pripravil. V glavnem, itak da ne znam. Jaz imam en problem v lajfu, da si ne znam zapomnit nobenih liriksov. Od nobenega komada ne poznam liriksov. A, tudi jaz ne. Ne, to ti pa ne verjam. Jaz imam vse plonkce. A res? Vedno samo po inštrumentih, poslušam. Vokal mi je kakor neke vrste tudi inštrument in ga tako dojemam in ne poslušam besedila nikoli v lajfu. Tako da ja, posledično tudi nobene poezije ne znam na pamet, če še ne poznam najbolj popularnih komadov na svetu. Lahko daš pa en deli scenarija, ven pa se delaš, da je poezija. Ok, vela. Sam da odprem. Tudi scenarijo ne znam na pamet. Takoj, ko je scene konc, pozabim na tekst. Pa ti ga pišeš, a ne? Ja, ja. Evo, nekaj, kar sem napisal, pa po bistvu iz filma, ki še ni zunaj in tudi ne vem, če bo, ampak le, nek teaser je. No, super. Tako da tole je world premiere. Mislim, da sem dal preveč čilija, se opravičujem. Ne skrbi, dobra je. Pa lik se imenuje Nik, slučajno. Men tudi. Imaš že kakšne resolucije? Za novo leto? Ne. Za tekoče leto tvojega življenja? Ne, nimam. Konja. Kaj? Enega malega konja, da bi imel tukaj, da bi se sprehajal po stanovanju. To se mi zdi simpatično, zamislite si. In to je to. Ne vem zakaj, ampak jaz, ko sem to poslušal, sem kar padel noter v nek film, kjer sta ti in pa Niko. Klasika. To je zdaj to, kar moraš furati naprej, lej, brez tega to, veš, vsak ima svoje, neke te. Brez tega sem nič. Ne, da si nič, samo skupaj sta to močnejša. Ja, tako se govori. Ja, sem prebral čist na robe drugače. Probil sem prebrati, kakor da berem poezijo. Pa sem je zdaj grozen dialog zdaj. Ne, v redu je bil. Zdaj imam pa še eno nalogo zate. Povej. In sicer, da pa za na konec ti daš nalogo za naslednjega gosta. Prvega gosta naslednje daj. Ok. Ne glede na to, a poznaš besedilo, a ne, da sfuraš Bohemian Rhapsody na najbolj divji način, ko ga premoreš. To pa je raga. In že komi čakam. Tudi jaz, ne, tudi jaz. Zdaj me pa res zanima, kdo bo... Ne nujno cel, ker je dolg, ampak ja. Ne, vsad ga malo, veš pa tiste sole še vmes. Tako. Super. Ej... S tem bi jaz kar končal najin pogovor, ker če ne se lahko še pogovarjava 3 ure, pa bova še, ker se veš, navajen si 12 ur, snemati 12 ur je nekak tvoj delovnik, ne gre drugače, škoda, mi da bi se lahko tudi 12 ur pogovarjala, pa še bi šlo, ampak je treba iti naprej. Tako da najlepša ti hvala, da si vzel čas. Hvala tebi. Pa na veliko dobrih filmov, da še vidimo jih seriji in česarkoli, no pravzaprav. Hvala ti. Srečno tudi tebi oziroma vama. Še naprej s to dajo in hvala za povabilo. Late night show. Mi pa ostajamo pri poeziji. Špela Setničar zase pravi, da skozi izgovorjene besede najraje išče svoj izraz. Špela, živjo. Živjo. Kot smo slišali, imajo izgovorjene besede pri tebi zelo velik pomen. Zakaj?
Mogoče zato, ker poskušam iskati sploh pač pri, ne vem, samem delu na radiju in tako naprej, neke stavke, povedi, ki lepo zvenijo, besede, ki pašejo skupaj, da se potem čistko, kako bi temu rekla, melodično in pa tonično vse to lepo poveže v neko strukturo. Pa hkrati tudi pomensko. Se pravi, da v bistvu nekako ima izražanje preko poezije in pa delo na radiju kar dost skupnih lastnosti, a ne? To sem se tudi jaz vprašala večkrat, ampak bolj, ko razmišljam o tem, bolj se mi zdi, da v resnici nima. Ne? Ker pač pri poeziji je tako, da jo vedno pišeš, ne? Tudi v bistvu v glavi, ko poskušaš izpeljati neko misel in tako naprej, pa ne bo to bolj poetična misel, si jo bolj predstavljaš napisano. Medtem, ko pač preko radijskega medija je to na nek način bolj usmerjeno na samega poslušalca. Tako da v resnici ti gledaš, kako boš poslušalcu izpadel najbolj domačne. Tako da v resnici uporabljaš njihov jezik. Medtem, ko pa pri poeziji uporabljaš nek pesniški jezik. Mogoče je to tista bistvena razlika. Ne? Čeprav mogoče bi kdo rekel, da v resnici je to eno in isto. Ne? Se kdo pa pravi, da na radiju ne smeš brati pesmi, pa da v pesmi ne smeš nekaj uporabiti, kar bi sicer rekel na radiju. Sem jaz bi tako čist rekel, da nekako je to dost podobno iz mojega laičnega vidika. Kaj pa na Instagramu? Mislim, da tam tudi sem nekje zasledil, da so tudi tam poezije te. Si kdaj na Instagramu prebereš kakšno poezijo? No, to je pa še en člen. Čeprav bi rekla, da v resnici nisem zares podpornica Instagram poezije, vsaj kar se tiče tega mainstream momenta, Rupika Urče mogoče poznaš, to je pač neka pesnica, ki je začela svojim Instagram blogom in zaradi tega zaslovela še in še in se pač prodajo njene knjige povsod. Ampak to je pač neka kratka poezija, ne? To so neke enovrstičnice, dvotrovrstičnice, ki so v resnici bolj tiste misli. Haiku skoraj, ne? Tako da ta vrsta poezije se me dotakne to globoko kot neke pesmi, ki so napisane res za branje in zato, da te pač tudi njihova dolžina popelje v neko kratko zgodbo, iz katere potem nekaj pridobiš, ne? Da ni samo nek flow, neka misel, ki te preleti in ti polepša dan. Pač take hiter rata je izrabljena. Ti se rada poglobiš v pesmi, da jih doživiš bolj celostno, kot pa skor s to one-line poezijo. Definitivno, ja. Pa mislim, da se to skoraj vsak, no, ki na takšen ali drugačen način pač rad bere, da vedno pri teh enovrstičnicah, če res niso do pikice premišljene, pogrešaš še tisto en malo vsebinje, ne? Pogrešaš pač neko sliko, ki jo poezija nosi in ki jo predstavlja. Ampak ja, ne vem, včasih so nam všeč tudi take, ki so, in sploh meni so všeč take, ki so precej naravno napisane. Ne, ne vem, če se bom zdaj spomnila čisto učno ta vers, ampak tudi avtorice se v bistvu ne spomnim. Gre pa takole, premorem samo en modrc in meni je bila to takšen top vers, ne, s katerim se res lahko poistovetaš, hkrati je zelo zveneč in zelo je realen, pomenski. Tako da premorem samo en modrc. No, jaz se s tem ne morem poistovetiti, ker jaz niti enega ne premorem, a veš, ne. Se zato popravam, da je pač ne gre samo za izbiro teme, ampak gre hkrati in za to, kako je napisano in potem posledično, kako to naredi, da se ti lahko poistovitaš ali pa ne poistovitaš. Se mogoče ni treba, da imaš kakšen modrc, da bi razumel to, veš. Mogoče ima pa tvoja punca jih preveč, pa si misliš, oh fuck, premorem samo en modrc, dem. V bistvu se mi zdi, da vsako leto izide kar dost nekih pesniških zbirk. Pri nas mislim, da okrog 300. Sam občinstva pa ni toliko velik. A imaš ti kakšno idejo, kako bi lahko približala poezijo, recimo mladim? Oh,
To je eno tako kar zahtevno vprašanje. Ja, mogoče ravno na ta način, ne, kot smo prej govorili, da poezija ni samo preširen, ni samo vodnik, ni samo tisto, kar piše v nekem berilu, šolskem, zvezku in tako naprej. Ampak poezija je lahko nek quote, nek zapis na Instagramu, lahko je besedilo v komadu. Praktično poezija je vse, kar ti lahko označiš za poezijo. Ne? Tako se jaz to nekako predstavljam, da pač z nekim vstopom v ta svet mladih, če zdaj govoriva, kako pač mladim približa to poezijo, je po mojem tudi ključ za to, kako jih pridobiti na svojo stran, v tem smislu. Aha, poglejte, ni samo ta stran, ki jo poznate, ampak v resnici se lahko poveže tudi s tem, kar že poznate, pa mogoče ne veste, da to je kaj poezija. Kaj pa misliš, da bi preko pesmi to naredila, da bi pač poezijo nekako v pesmi dala note? En tak trep bi naredila z nje. A prav trep, kako pa to, da si kar prišla takoj na trep? Ja, ne vem, recimo, če pogledaš na današnji meter, smrt boga in otrok, kdo so še? A to je zdaj in? To je zdaj full in. To je novodobna poezija. Vidiš, to, kar delaš na radiju, takoj bolj veš. Ja, ne vem, ampak čutim. Prav, dej pa probati midva zelo tako na hitro narediti neko skladbo, ha? Zimprovizirati posebej za naše gledalce doma. Vsi si delimo ljudi, ki so prespali, ostali od nekakšnega pričakovanja in plesali v odpotovanje teles. Ljudje noči, ljudje noči. Iščeš jih skozi svilene šale, v Magritovi sliki poljubljaš prekrite obraze le za nas. Ljudje noči, ljudje noči, ljudje noči. To so ljudje noči? Se vprašajte tudi vi. Kakšen zaključek je bil to, kakšen zaključek? Noro! We are back on track. Back on track. Tole, ej, to je bilo super. Zelo dobro sa se spodila. In history of video production. Šššt. Hvala ti za družbo, da si vzela čas, da si bila pogumna in hvala, da si si zaupala, da si upala priditi v nas. In da nisi obupala. In da nisi obupala med pogovorom. Evo. Ok, super. Hvala tudi tebi, pa se vidimo, ko se slišimo. Ali ko se mislim, da se bomo prej slišali, ampak tudi vidimo ja. Se lahko lejko prej. Zdaj že lahko gremo ven, tako da sam da še vreme je dobro, pa je. Ok, no, prav. Ajde, no. Lep pozdrav sem. Čau, čau. Late night show. Tako, ponovno lepo pozdravljeni v mojem imenu, tokrat iz enega izmed naših treh vinogradov, v katerih imamo zasajeno tolerantno sorto. Torej sorta, ki je bolj odporna proti različnimi boleznimi in pa seveda ni treba toliko škropiti. Pred mano je ena taka lušna nalogca in sicer moram izžrebati zmagovalca, ki se bo lahko razvajal s kraljičinim vinom, torej Modro Frankinjo plus družine Martinčič in Šinterneja. Pa kar začnimo. Takole. Zmagovalka je Mojca Kuhar, tako da boste videli. Prosim Mojco, če se mi lahko javite zasebno sporočilo, da se izmenjamo kontakte. Vsem ostalim, ki vam ni uspelo, imate še vedno na voljo, da si lahko Modro Frankinjo plus kupite. Drugače pa se veste, ostanite zdravi in pa na zdravje. Late night show. Sigurno ste že slišali za akrobatsko skupino Dunking Devils. Ali pa za izbor za Miss Slovenije. In kaj dobimo, če te dve stvari skupaj združimo? Dobimo koga? In sicer Nežo Simčič. Neža, živjo. Kako si? Uf, še več dela kot prej. večinoma se rehabilitiram, ker sem še iz poškodbe.
Kaj pa je bilo? Lani sem sicer imela poškodbo, tako da, ampak zdaj sem še v kar dobrem stanju, tako da zdaj, ko sem shodila, sem večinoma zunaj na terenu tudi, telovadim na trampolinu. To smo videli, ja. Pomagam mami, kuham, vse sorte. Si pa tudi članica, ne, kot sem že povedal, akrobatske skupine Dunking Devils. Kako prideš noter? A moraš kaj znati? Si že prej, na primer... Ja, prednost je, če kaj znaš. To je sigurno. Zdaj, če ne znaš... Recimo, jaz kaj nič ne znam, a lahko pridem noter ali ne? Če si pogumen, ja, drugače moraš biti, mislim, sploh kar se tiče ženskega spola, tista, ki pride not, pa ki si kaj upa, res vakaj časem tu lahko rečem, tako da se pa da vse naučiti. Definitivno, če nič ne znaš, če si vztrajen, če imaš voljo, ti lahko vse uspe. Tako da, jaz sem prišla not in krstila ampak... sem za tem, da sem se poškodovala sicer, ampak sem vztrajna, tako da nadaljujem. Se vračam ampak... na stare tirnice. Ti si že prej trenirala, ne, gimnastiko? Jaz sem pa trenirala v bistvu v plesno-akrobatski skupini Flip iz Pirana. Kar 12 let, tako da moram reči, da imam nekaj izkušeno, tako da tu mi je ratlo že malo dolgočasno, pa sem rekla, da bom probala kaj bolj adrenalinskega, tako da evo me. Kako pa potekajo treningi? Treninge imamo v trampolin parku VUP v Ljubljani, kot je verjetno že marsikdo slišal za ta trampolin park, kaj zdaj cela atrakcija. Moram reči, da kar se treningov tiče, imamo zelo veliko srečo, ker orodja so res na nivoju in tudi, če padeš na glavo, skoraj da ti nič ne more biti, ker so take fajn blazine. Tako da v bistvu imamo pa treninge načeloma 4-krat na teden. Zdaj tisti, ki ima energijo, lahko pride tudi vsak dan. Kakšen bo vedno tam, ker trampolin park je itak odprt cel dan. Tako da so pa treningi tudi taki zelo zanimivi, skor kot da bi že nekdo gledal nek naš nastop, ker moram reči, da fantje res dajo tudi mi punce, no, sicer se zdaj malo manj, ampak damo vse od sebe, no. Pa če predstavljamo, kot da smo na nastopu ali pa na kakšnem tekmovanju, imamo muziko vzadi, tako da so kar zabavni treningi, no, sigurno niso dolgočasni. Ampak to že vsi skupaj, ker... delate, kako poteka celoten trening? Se pravi, vsak na svojem trampolinu ali si naenkrat skupaj? Ne, v bistvu imamo pač, ko zabijamo na koš, tam čakamo v koloni, pa pa gremo sam en za drugim, pa ga šopamo, pa streljamo na koš, tisti, ki pade, pade, tisti, ki pade na nekoga, pade na nekoga, pač tle moraš biti na vse navajen, tle ni zdaj. Če se pač bojiš, tak neki tazga, pa ne boš nekaj delati, tako da... Moraš biti res pogubil. Bom še razmislil, no, zaenkrat sem v precepu. Sej prva pomoč tudi zraven, tako da ni... Pa v redu. Imate pa doma tudi ekoturizem? Ja, pod imenom Hudičevec. Če že kdo slučajno sliši, leži pa tik pod nanosom. Če se peljete v smeri Ljubljane ali pa v smeri Kopra, se vidi doli z avtoceste, piše gor na strehi, tako da naslednjim bodite pozorni. Kmetija je drugače velika 80 hektarjev, skupaj z gozdovi in travniki. Najbolj smo znani po temu, da imamo doma pridelano ekološko meso, ker imamo tudi veliko domačih živali, kot so konji, krave, ovce, koze in oslički. V bistvu imamo tudi 58 ležišč, 4 apartmaje, ostalo so sobe. Ker smo v osrčju narave, ponujemo tudi sprehod v naravi. Zdaj imamo, mi samo obnavljamo v bistvu poti, te okoliške tle se lahko goste sprehodijo, bo vse označeno, tako da zgubiti se ne bi smeli. Možno je tudi kolesarjenje, imamo kolesa, tako da gostom sigurno dolg saj tukaj vino. Potem ponujemo še zunje nogometno igrišče, balin igrišče, gugalnice, trampolini, plezalna stena. Potem tudi v notranjem prostoru imamo eno tako mini igrišče, ta namizni nogomet, pa en del fitnesa, pa sauna, tako da... Skratka, cel športni park.
Ja, res, prav se da fajn zrekreirati. Poleg ekološko prideranega mesa, ponujamo tudi kruh iz krušne peči, kar moram povedati, da je tudi neka prednost, no, ker sicer mrsikdo zna speč doma kruh, ampak z krušne peči je čist nekaj drugega. A imate kako skrivno sestavino noter, ki jo date, da je poseben v čem? Ne vem, če smem povedati. Se pravi, je skrivna in naj ostane skrivnost. Ja, res je. To se bo treba z mamo zmeti, tako da lahko dam pol številko, pa če bo hotla povedati, ja, če ne, pa ne. Pršel na obisk, pa da se naučim. Jaz imam kar kruhomat doma zdaj, ja, veš? No, evo, zmenjeno. Tu komod, to se da. Drugače vsako leto k nam hodijo tudi otroci iz vrtca se učiti delati kruh, tako da se jim lahko pridružiš. Pa bom malo večji otrok, sej, po srcu se počutim, mladega. Ja, zanimivo, bo sigurno. Drugi bi še rekli, da smo mladi. Kako je pa s tekmovanjem drugač? Ti si se prijavila za Miss Slovenije tudi, a ne? Ja, sem jaz, v bistvu tekmujem. Še vedno poteka, se pravi, ni se predstavilo. Poteka, ja, sicer vse po socialnih omrežjih, tako kot tu zdaj, naprimer, tle, se tudi dobimo preko Zooma. Tako da bom pač imela malo drugačno izkušnjo s tem, moram pa povedati, da noben se meni verjetno predstavljal, najmanj pa še sama, da bom jaz zdaj tle, ker sem pač taka malo posebna punca. Ma ne bom rekla malo zmešana, ker tu nisem, da se me ne bo kdo strašil. Pač ful rada počnem več različnih stvari, ful me vse zanima, zato sem pač rekla, zakaj ne zdaj, ker sem še mlada, ker v tem tekmovanju, v bistvu, to ni sam lepotno tekmovanje, zaradi tega sem tudi šla, tle ni zdaj, da moraš biti najlepša, ne. V bistvu, to tekmovanje se je zdaj ful spremenilo v zadnjih letih in ful stvari doživiš. Pač imaš, ne vem, ful poslovnih partnerjev, pa pol imaš razno razne dogodke, ko se ful naučiš, ful različne stvari, pa imamo športne dneve, pa gremo na Triglav. V glavnem, ni da ni, tako da sem rekla, sicer tu moram povedati, da na Triglavu sem bila že 11-krat, tako da zdaj, če bom prišla v finale, bom šla še 12-krat z misicami na Triglav, tako da... Se pravi, ti točno veš, ti si prava Slovenka in točno veš, koliko je visok, še po centimetrih verjetno. Ja, skor da res, ja. Si pa pripravila tudi za naše gledalce eno nagradno igro, ali? Ja, res je. In sicer, po čemu je naša kmetija, kar se kulinarike tiče, še znana razen po ekološko pridelanem mesu. Ali je to kruh z drožmi, po hamburgerih ali po kruhu iz krušne peči. In tisti, ki bo pravilno odgovoril na vprašanje, bo dobil kosilo za dve osebi pri nas doma, tako da jaz mislim, da dejte se potruditi. Pa fajn premisel, da boste prav odgovorili, ker nas boste imeli v lepem spominu. Od vseh, ki pravilno odgovorite, bomo mi enega izžrebali, ga bo Neža izžrebala. S tem, da jaz ne smem verjetno ne tekmovati zraven. Ja, če ne bo noben pravilno odgovoril, pol mogoč. Tako da jaz upam, da so površno poslušali, no. Neža, hvala, da si si vzela čas in se oglasila oziroma vzela čas za nas. Zdaj vem, da za Dunking Devil se je treba kaj znati. Da moraš biti za Miss Slovenijo v kondiciji. Da moraš biti za Miss Slovenijo v kondiciji, da prigrete tudi na Triglav. Pa hvala ti, jaz upam, da se vidimo, oziroma verjamem, da se vidimo čim prej pri vas v ekoturizmu Hudičevec. Želim ti čim hitrejše okrevanje. Vas, drage gledalke, dragi gledalci, pa lepo vabim, da sodelujete v nagradni igri. Nagrada je več kot odlična. Neža, tebi pa še enkrat najlepša hvala in čao. Adijo, enako. Aleksandra Savnik iz Koraža velja povezana na tisoče in način. Zakaj in kako pa nam bo povedala kar sama? Živjo!
Na kakšen način si ti povezana s Korajžo? Ja, s Korajžo sem povezana na več načinov. Že pri 15 letih me je na otroškem delu Melodij morja in sonca odkril tvoj dedi, Bogu hvala, ki me je povabil takrat v poletni glasbeni tabor v Nerezine na Lošin kot gostjo in mi je bilo zelo, zelo všeč. Ne? Takrat mi je predstavil cel koncept, namen Korajže velja in se mi zdi to ena krasna priložnost za čisto vse otroke, najstnike po celotni Sloveniji. Takrat je bilo to za nas, da smo se lahko predstavili na televiziji nekaj nevsakdanjega. Danes mladi se lahko snemajo po telefonih, preko različnih kanalov, mi pa takrat nismo imeli te možnosti. Ne? Še vedno so takrat obstajali videorekorderi, tako da lahko 20 let je to nazaj že, sem računala. In bila je ena krasna izkušnja. Na kar sem preko tega poletnega taborja se potem tudi preizkusila kot voditeljica Korajže velja. To je bilo tudi malo nenavadno za mene, ena nora izkušnja. Preko tega vodenja sem pridobila ogromno samozavesti, samopodobe, retorike, komunikacije, kako komunicira z očesnim stikom, kako držiš publiko gor, kako daješ tisto pozitivno energijo in navdušiš celotno vse poslušalce, ne, ki so okrog tebe, sploh pa otroke. Kaj pa zdaj tvoja, kam te je odpeljala tvoja poklicna pot? Imaš stran od glasbe ali si še vedno povezana? Z glasbo več nisem toliko povezana, ko sem bila včasih. Včasih sem to delala bolj profesionalno, v smislu, da sem živela od tega. Potem pa sem iz ekonomije presedlala v pedagoške vode, ker sem prav preko Korajže velja, preko tega vodenja in mentorstva ugotovila, da zelo, zelo rada delam z otroki, te rada predajam ne, to energijo, to spodbudo, da človek zaupa sam vase in da iz njega lahko pridobim in izluščim tisto, kar nosi v sebi, pa mogoče, če ne upa, izraziti pred množico. Tako da zdaj sem že v tem 11 let, tudi predavam tako na univerzi, učila sem v šoli, bila sem v vrtcu, zdaj tudi delam na univerzi in moram reči, da delam z različnimi deležniki, tako otroci kot odraslimi in je to en tako lepo poslanstvo. No? Vedno pa poskušam v svoj pedagoški proces vključiti glasbo. Mi pa smo tudi izbrskali iz arhiva, oziroma si nam ti izbrskala iz arhiva svoje začetke na Korajži, pa si gledala to, kar pogleda. Zelo dobro, ne, gledati se nazaj. Moram reči, da moji največji obiževalci so bili moji starši, ki so vse shranjevali, od vsakega časopisnega članka do vsakega posnetka, še na videorekorderju. Z veseljem to zdaj nazaj pogledam. S tem vidiš v bistvu, koliko rasteš, koliko se osebnostno razviješ. Seveda najbolj, jaz sem velik kritik, in najtežje mi je poslušati samo sebe. Ampak s tem se definitivno učiš in mladina je danes čisto drugačna, ko smo takrat mi bili. Ker jaz takrat, ko sem prvič na prvi televizijski oddaji nastopala, to je bil Orion, sem obvestila gledalce naj glasujejo za mene,
Je ena anekdota, da sem na A4 format listke sprintala, ne, take male podolgovate, napisala, ob kateri uri, kateri dan, katera telefonska številka in naj prosim glasujo zame, če si jim všeč. In to smo potem raznosla po vsej vasi z motorjem, štirko, sem takrat imela, ne. In danes to objaviš na Facebooku ali pa na katerem drugem medijskem kanalu in to vsi vejo, ne. In kar naenkrat zajameš ogromno množico ljudi. Takrat pa vem, da sem sama vozila okrog z motorjem in to so bili eni taki nori občutki. In ko se zdaj spomnim to nazaj, se včasih res počutim še kar staro. Ampak je pa inovativna bila ta ideja. Tudi v današnjem času bi bila. Torej, jaz imam zdaj zate nalogo, ker si ti vodila Koraj Žuvelja, da se od mene posloviš, kot da vodiš Koraj Žuvelja. O, to pa je izziv. Ja, dragi moji, ne? Jaz vam želim ogromno glasbenega ustvarjanja, ogromno čarovnije. Pustite si sanjati in samo nebo je lahko merilo in upam, da se ponovno in kmalo spet vidimo, pa lep večer še naprej. Hvala tudi tebi, pa mogoče boš pa kmalo ti ratala voditeljica Late Night Showa, glede na to, da ti tako dobro gre tole vodenje. Ja, hvala. Hvala za povabilo. Le, z veseljem se ti tudi kdaj pridružim. Hvala tudi tebi, da si se spomnil name, da si me povabil v svojo oddajo. Moram reči, da si izrezan oče. Spoznala sem te, ko si bil še čisto mali fantek in neverjetno te je gledati, kako si se izoblikoval in kako gradi svoje potencijale. In iskrene čestitke. Zdaj bom pa še čist zaredel. Hvala. Lepo se imej. Lahko noč. Lahko noč. Čau. Late Night Show. Naš zadnji gost je eden izmed krivcev, da smo Slovenci skor cel september preživeli pred televizijo ali pa v Stožicah. In sicer član slovenske odbojkarske reprezentance Alen Pajenk. Alen, dzień dobry, jak se imaš? Dobre večer, dobře, ti? Dobře, to je vse, kar znam, deva končati tukaj s poljščino. Ne gre več naprej, čeprav sem že bil tam. Da. Koliko dolg si pa ti na Poljskem? Koliko dolg že igraš tam? Da, vse skupaj sem bil 4 leta, tako da dvakrat po 2 leti sem bil. A zdaj si, ker govoriš v preteklih, zdaj očitno je neka sprememba? Ja, bil sem zdaj 2 leti v istem klubu, pa pred, kaj je, 2, 4, 6. Ja, 6 let nazaj sem isto bil pa, kaj 6 pa 7 let. Da se skupaj ene 4 let. Kje si pa zdaj? Zdaj pa čakamo na novo ponudbo. Aha, aha. Ja. Zdaj si pa freelance. Zdaj krat še nič, no. Koliko klubu si pa že zamenil, oziroma v kolikih državih si že vse zvel? Igra kar od začetka, no. Začel sem itak tu, v Mariboru, pa pol v Ljubljani. Pol sem šel v Italijo za eno leto, oziroma v Verono eno leto in 2 leti v Macerati. Pol iz Macerate, isto v Italiji. Italija. 3 leta v Italiji in pol na Poljsko 2 leti. To je bilo takrat in pol po Poljski sem šel v Turčijo za 2 leti. Tam je tudi bilo zanimivo. V Istanbulu je bilo kar napeto, no. Kaj pa? Kaj še povedal? Pravim, kaj je bilo napeto? Eno, glih takrat, ko sem jaz bil tam, je bilo tisto z izbori glede Erdogana pa Puč, ko je bil, ne. Tada se ni vedelo, ali se bo šlo nazaj v Turčijo, ali ne. Zaradi tega je bilo napeto. No, in potem po tistem nazaj v Italijo za eno leto. No, in zadnji 2 leti na Poljskem. Kako pa je seliti toliko po svetu? A se človek to z leti privadi, ali...
Ja, to z njim so glih povedati. Zdaj, ko si mlajši, ti je to nekaj novega, pa ne vem, prvič, ko greš recimo v tujino, se, mreve, ne, mogoče težje navadiš novega jezika, pa nomen ga ne poznaš. Pol pa ne vem, vsak, za vsako leto je to vedno lažje, vedno več ljudi spoznavaš, vedno več imaš prijateljev in na koncu je vedno v enem klubu, vedno nekdo, na katerega se lahko pozaneseš, že od začetka. Tako da, ja, zleti se pol to. Kako pa je z samimi treningi zdaj v času karantene? A ste imeli kaj prilagojene ali sploh še so? Ja, ne vem, jaz sem kar po kravici povedal. Odkar smo v karanteni, sem jaz bolj malo migal. Ne, rekel sem, da bom nekako telo spočil zdaj, ko lahko. Zato, ker prejšnjih, bomo rekli, kaj 10 let, je bilo skos iz kluba v reprezentanco in iz reprezentance v klub. In ne vem, je bilo kar naporno vse skupaj, tako da zdaj malo počitka, še mogoče kak teden, dva, pol pa... Pol pa naprej, na polno. Ne, ja, itak, ja, ker drugače mislim, da bo vse bolelo, ko bo res treba začeti na polno spet, da počasi bo treba začeti migati. Ko zdaj gledaš nazaj, na september, kako ocenjuješ vso to euforijo? Pa, pozitivno. Evo, vedno, ko se spomeni, mi gre o mravljinci, tako da je bilo nore, bomo kar tak rekli, ker ne vem, to, kar smo prejšnjo leto naredili, ni bilo nikoli in to občutiti na lastni koži pred domačimi navijači je bilo res fantastično. Stožice prepolne tistih, ne vem kaj, zadnje 4 tekme, je bilo res fantastično in ne vem, pol tudi to doživeti, da so čakali za karte, predno so sploh šle v prodajo na bencinskih črpalkah. Je bilo res odlično tudi slišati, ja, in noro. Slišati, ja, veš, ko pa tam čakaš, pa ne dobiš, pa ni to koredo. Ja, sej, ti moram povedati, da je bilo, smo tudi mi dobili kar nekaj sporočil za karte, ampak, se veš, tudi mi jih dobimo omejeno in ja, ni šlo za vse. Se pravi, ocenjuješ, da je naredila neke pozitivne, da ima... Ta euforija je imela pozitivne posledice. Pozitivne posledice. Pa ja, mislim, da bo, da, ja. Oziroma je, da bo vplivalo na mlade. In mislim, ne vem zdaj točno, kak je, ampak sem sigurno prepričan, da je večji naval kot pa prejšnja leta, tako da že to je en, bomo rekli, velik plus. Se pravi, se ni treba bati za prihodnost odbojke pri nas. Ja, upam, da ne, no. Bomo videli to, ko bo šla naša generacija naprej in kdo bo prišel od zadaj. Če jaz to vse tako malo laično pogledam, se mi zdi, da večina reprezentantov oziroma na splošno odbojkašo prihaja bolj iz vzhodne Slovenije. A je to pogoj? Ne, mislim, da je bilo to trenutno, da je čisto slučajno. Ne vem, pač iz vsakega, bomo rekli, že področja so 2-3. In zdaj, da je bilo pa več iz sodnih, nikoli nismo tak gledali, ampak verjetno bo že tak, no. In ne, ampak gledam to, da je, smo se kar dobro skupaj našli, mislim, tista prava generacija. In ne, jaz upam, da bomo še potegnili kakšno leto, 2-3. Kaj pa je z Ligo narodov? Kako je pa s tem? Ja, glih, kaj smo, mislim, da 2-3 dni nazaj smo dobili po mailu oficialno iz FIVB-ja, da letos te lige ne bo, kar je spet za nas normalno tist minus, ker je to edino, kar smo si želeli že, mislim, da 5 let in zgleda nam ni usojeno igrati, ampak normalno naslednjo leto bo sigurno, če spet ne bo kaj prišlo vmes, ampak ja, naslednjo leto bomo pa sigurno igrali. No in takrat boste še bolj pripravljeni kot zdaj in boste zmagali. Iz tvojih ust v božje ušesa. Če se ne motim,
si imel, oziroma imaš, tudi ti psa? Sem imel, ja. Dolgo nazaj. No, vidiš. Mi smo ti pripravili en kviz o psih. Ajde, da vidimo, koliko poznaš pasme. In zdaj ti bom pokazal sliko enega psa, pa boš povedal, katere pasme je. Lahko, pa sam ti že kar povedal, bo zelo težko. Torej, pes, katere pasme je na sliki? A. Nemški ovčar. B. Avstralski govedar. Ali C. Srbski trobarvni gonič. Kje si gli našo srbskega? Ne vem, tak mi pride ali A ali pa B bi mi bolj prišlo. Ampak če se odločiva za en odgovor... Aj za B, rekel bi B. Avstralski govedar. Ja, verjetno ni prav, ne. Je to vaš zadnji odgovor? Tako kot si mi rekel, po moje ne. Ampak ja, da bom ostal pri B. Bom še enkrat sliko pokazal. No, dajmo, dajmo. Ja. Kaj si pa rekel za prvo? A? Lej, ti bom še enkrat povedal. No, daj. Imaš avstralski govedar, ali srbski trobarvni gonič, ali pa nemški ovčar. Aha. Po mojo bo kar srbski pol. Zdaj pa deva mečken več zvediti o telem najnem srbskem trobarvnem goniču. Mojca, izobraži naju. Pozdravljena. Ja, Alen, čestitke, to je res srbski trobarvni gonič. In sicer je to ena najstarejših balkanskih lovskih pasem, izvira pa iz, kot pove ime, iz Srbije in obstaja na Balkanu pravzaprav že kar nekaj časa. To je ena izmed treh lovskih pasem, ki je bila razvita na ozemlju nekdanje Jugoslavije. Je pa res, da je ta pasma v bistvu zelo priljubljena v svoji domovini, torej Srbiji, ni pa tako razširjena oziroma zelo redko opažena zunaj njenih meja. No, veš, pa sem se tudi jaz nekaj danes naučil. Tako, veš, to, da se boš lažje zlil z okoljem, ko boš šel kdaj dol. Ja, ja, vse sem glih. Sem mi so reči, rekel, nisi sigurno dal zaradi Srbije, da. Ne, ne. No, sem naredil svojo raziskavo, domačo nalogo sem naredil, oziroma sem preplonko pustil. Vidim, ja, da si je dobro delal. Enkrat si pa posnil tudi eno reklamo, kjer kuhaš. Ja, to je bilo v Turčiji. To je bilo v Turčiji. Ja. A se ti dobro znajdeš v kuhni? To, kar sem kuhal, znam. To, kar si kuhal, znaš. To je pa pašta. Kako pa kaj se spoznaš na srbske, če sva spet v Srbiji, srbske tradicionalne kuhinske specialitete? Dobro, to... Ti žena kaj naučila? To na žaru, kaj gre, to znamo vse, ne? To sploh ni problem. A imaš kak skrivni recept? Danes sem že enkrat poskusil dobiti to skrivno sestavino za nekaj drugega, pa mi ni uspel. A bi mi ti povedal, kaj je skrivnost dobrih čevapov, recimo? Ej, jaz bi ti z veseljem povedal, če bi tudi meni povedali. Pa ti misl, kako jih pa ti pripraviš, no? Ni, mi jih pripravljene kupimo, tak da. Ja še nisem prišel do tega, da bi jih sam delal. No, potem bova pa poskusila takole. Jaz imam še vsaj en kviz za te, nisi se še čisto rešil tega. Ok. Pa mi povej, katera kombinacija se ti zdi bolj prava? O čevapčičih govoriva. Dobro. Mojca, preberi, prosim. No, prva kombinacija. Vzamemo 1 kilo mletega govejega mesa, kilo jagnjetine, 4 do 5 strokov česna in 2 žlički vegete. Ali druga kombinacija? 1,5 kila mletega govejega mesa, 0,5 kila jagnjetine, 4 do 5 strokov česna, sol in 2 žlički sode bikarbone. Mislim, da bo kar prva. Se pravi, 1 kilo mletega govejega mesa... Ne, menjam odgovor za drugo. A googlaš? Ne, žena je slišala, pa rekla druga.
Dobro, pomoč žene imaš. Pomoč prijatelja. Jaz sem vzel pomoč prijatelja. V redu. No, pa vseeno, da pove Mojca postopek. Sicer to smo zdaj našli na eni strani spletni, kjer piše kao 10 receptov iz Srbije, katere bi mogel vsak poznati. Zdaj pa lahko povem, kakšen je tle postopek, pa potem... Žena lahko pove, če je prav ali ni. Torej, vso to... Vzamemo vso to meso, ga dobro zmešamo, prelijemo s približno 100 ml vode in dodamo česen, ki smo ga prej prekuhali. Pol se to skupaj premešamo in pustimo čez noč v hladilniku. Naslednji dan moramo to še zmleti v mlinčko za meso, kar dvakrat, in pol pustiti še neki ur stati pri sobni temperaturi, potem pa spet dati v hladilnik. In šele potem, malo preden začnemo oblikovati čevapčiče, dodamo še sodo bikarbono. Drži? Je to srbska? Treba, da bom bude titlo malo dole in se daj posle recept. Bolj malo slovensko razume, tak da je bilo na pol. No, sam ne reče, ja pa je v redu. Pravi, da deluje dobro. No, evo, super. Lej, jaz mislim, da si ti pripravljal na novo sezono žarjenja in tudi selitev. Pa odlično sezono v odbojki. Čeprav, tukaj se boš mogel še zdaj mal trenirati, kot smo gotovili, ampak mentalno je pa to. Tako da, hvala, ker si vzel čas. Malenkost. In upam, da se gledamo čim prej na televiziji spet, da bomo živčni. Ja, hvala tebi za... Pozitivnem smislu. Ja, normalno. Hvala tebi za povabilo in upam, da se še kdaj vidimo, če ne pa tako si rekel na televiziji, čim prej. Hvala pa tudi vam, dragi gledalke in dragi gledalci, da ste še en ponedeljek nas spremljali in upam, da ste zdržali do konca. Lepo vabljeni, da nam v komentarjih poveste, kako vi preživljate deževne dneve, da z nami delite svoje mnenje glede vdaje in seveda, da se prijavite na YouTube kanal Rok Hvala, če bi bili radi še bolj na tekočem glede vsega dogajanja v zvezi s to vdajo. Sicer pa nas lahko ponovem najdete tudi na Facebooku. Lepo se imejte in po cesti pa po pameti. Ko spet se teden začne, ko te spet kaj potre in vse se zgrne na te, veš, takrat smo tukaj za te. Pozabi na skrbi, kaj bilo je v službi šoli, se družba te že čaka, vsak pondek da prava, to je red naj šol, pa zdaj ne bo ti žol. Ker si ti bojo govori, ker se si zamudil preko na red naj šol, pa zdaj ne bo ti žol. A jutri bojo govori, se je odaj zgodil. Late night show, late night show, late night show, late night show, to je late night show, postane bo ti show. Si ti bojo govori, se si zamudil preko na late night show, postane bo ti show. Jutri bojo govori, se je vdaj zgodil, to je late night show.